Živjo, sem Matej Cepin in poslušate 39. epizodo podcasta Goreči grm. V njej gostim Žigo Turka, ki je diplomiral iz gradbeništva, magistriral iz računalništva, doktoriral pa iz tehniških znanosti. Sedaj je redni profesor na Fakulteti za gradbeništvo in geodezijo. Širša javnost pa ga je seveda spoznala, ko je bil dvakrat minister. V podcast sem ga povabil predvsem iz dveh razlogov. Namreč v dveh stvareh mi je še posebno velik navdih. Najprej kot človek z ogromno znanja. Ogromno ve in še vedno se neprenehoma intenzivno uči na mnogih področjih. Tehnika, družba, humanistika, naravoslovje. Zato me je seveda zanimalo, kako lahko tudi mi, poslušalci, pri sebi vzpostavimo tako učinkovit sistem učenja, kot ga ima on. Druga stvar pa je njegova družbena angažiranost. Pri tem seveda ni nujno, da se z njim v čisto vsaki stvari strinjam, navdušujem pa me predvsem način, kako to počne, kako neutrudno se udejstvuje v raznih strokovnih skupinah, pa pri pisanju kolumen, pa pri tvitanju, tudi po mojih osebnih izkušnjah je v družbenih zadevah vedno pripravljen na akcijo. Zato se seveda nisem mogel izogniti vprašanju, kako delati tisto, kar misliš, da je prav, kljub temu, da te izžvižgajo še predno začneš, in to dobesedno. Seveda, ko že govorimo o družbeni angažiranosti, vas še enkrat povabim na portal razgledam.si. Osebno se lahko srečamo na mailu matej@socialna-akademija.si ali v Facebook skupini Goreči grm. Zdaj pa gremo kar v akcijo. Že veš, kaj je tvoj edinstven prispevek k boljšemu svetu in kako ga udejanjiti? V podcastu Goreči grm razkrivamo močne zgodbe tistih, ki že živijo svoje poslanstvo, zato da lahko ti najdeš navdih, prepoznaš svoje goreče grme in pogumno stopiš na novo pot. Živjo, Žiga, dobrodošel v mojem podcastu. Pozdravljeni, dobro dan, lep pozdrav vsem poslušalcem. Hvala, da ste se odzvali po vabilu. Kar nekaj let vas že spremljam nadaljavo, pred kakšnim desetletjem pa sva se imela priložnost prvič tudi v živo srečati. Takrat ste na Otočcu predavali skupaj z gospodom Justinom Stanovnikom, že pokojnim, za katerega pa sem kasneje izvedel, da vam je tudi en močan zgled in eden največjih intelektualcev v Sloveniji. Tudi vi ste za moje pojme velik intelektualec, pa me zanima, kaj vas je navdihnilo pri pokojnem Justinu Stanovniku. No, predvsem moram reči, da mi je bilo takrat veliko čast, da sem lahko nastopal skupaj, torej v nekako na istem dogodku, v isti sej z gospodom Stanovnikom. Poznam ga pravzaprav, poznal sem ga dlje časa, v 90-ih letih je obstajal en krožek katoliških intelektualcev, dobival smo se tamle zadej za stolnico, mislim, da enkrat na mesec. In to je bil pravzaprav krog Justina Stanovnika. Debatirali smo o vsem mogočem, debatirali smo vsi mogoči, ampak vedno smo pa z zanimanjem čakali, kaj bo povedal gospod Justin. Dejansko po globini tega, kar sem spoznal tam, po globini tega, kar smo lahko brali v uvodnikih v Novo slovensko zavezo, ja, absolutno drži, da je to eden največjih slovenskih intelektualcev 20. stoletja oziroma tega časa od druge svetovne vojne sem in tudi eden od najbolj prezrtih. Prav zaradi tega, ker ni govoril in pripovedoval tega, kar so govorili in pripovedovali vsi ostali. Za tiste mlajše, ki gospoda Stanovnika ne poznajo, preživel je kaj teharja, ne? Se rešil iz taborišča? Preživel, torej odblizu je spremljal, kako se je začela pravzaprav revolucija, ki jo zdaj imenujejo narodno osvobodilna borba tukaj v okolici Ljubljane. Ja, preživel je revolucijo, vojno, teharje in potem številna šikaniranja in številno, kako bi temu rekel, nedostop do služb oziroma mislim, da je delal kot učitelj na neki srednji šoli, nedostop do možnosti študija, ker je bil pač iz napačne družine, ampak to ga ni oviralo pri tem, da je bil res izjemno razgledan, izjemno načitan z predvsem konzervativnimi avtori, ki v Sloveniji ne takrat, pa pravzaprav še danes
niso ne vem kako prisotni. To vas morda sprašujem tudi zato, ker sva ravno eno epizodo nazaj z Alešem, prijateljem Alešem Čerinom snemala epizodo Kje so danes vsi preroki? Gospoda Stanovnika bi lahko imela za nekega preroka in me zanima, kaj je bil njegov dar vam? Kaj ste od njega dobil? Kaj bi lahko rekel, da je bila njegova zapuščina vam osebno? Nekako me je, je dal vedeti, je izžareval, da pravzaprav obstaja ena zelo globoka, intelektualna, razumniška podlaga za tisto, kar smo nekako v srcih čutili, da je prav in da je res. On je razlagal, govoril, pisal stvari, takrat, ko ni bilo, ne vem, Jordana Petersona in vseh ostalih teh novodobnih pridigarjev in govoril je resnico o dogodkih iz let 41 do 45 in naprej, o katerih nismo imeli priliko govoriti z veliko, bom rekel, osebnimi pričevalci. Kako ste bil vi takrat v 90-ih star, če to ni preveč osebno, kdaj ste to osebnost naraz z njim doživljali? Ja, to je bilo, kako bi rekel, ko sem bil star 30 in nekaj. Aha, že v, na nek način mlajši odrasli dobi, že kot doktor skor najbrž, ne, ali pa čist? Ja, torej zelo sem iskal vse tiste informacije, za katere se mi je zdelo, da so mi bile v času šolanja za molčane, ki sem jih nekje slišal po zasebni družinski plati, v nekih fragmentih, v nekih stavkih, v nekih kratkih anekdotah, ne v smislu, da bi bilo smešno, ampak pač poročili, da se je nekaj zgodilo. In to je takrat odprlo nek drugačen svet in ves čas pravzaprav iščem tisto znanje, tisto izobrazbo, ki mi je bila zamolčana takrat, ko sem hodil v šolo in ki je v dokajšnji meri še vedno zamolčana novim generacijam. Na nek način ste doma zgolj posamezne Lego kocke pobirali, ne, pri profesor Stanovniku je bilo pa to vse skupaj sestavljeno, strukturirano, ne? Nekako tako, oziroma pač doma slišiš neke izolirane dogodke iz družinske zgodovine oziroma od sorodnikov, ne. Tukaj pa vendar je bila neka velika zgodba, kjer so ti koščki potem postali mečken del nekega mozaika, ki je bil, skratka, velika slika, ne. Omenili ste pa tudi Jordana Petersona, za katerega bi sam trdil podobno, kot ste vi rekli za gospoda Stanovnika, se pravi, da zna z besedami, z artikulacijo pogledati na svet nekoliko globje in tisto, kar nam nekdo drug prodaja, on nekako z razumom odmontira. Vi ste pisali uvod v Petersonovo knjigo, kako pa na vas vpliva Jordan Peterson oziroma kaj pa je njegova zapuščina vam? Moram kar odkrito povedati, da je težko primerljiva za zapuščino Justina Stanovnika. Aha. In to v smislu, da je bistveno manjša. Justin Stanovnik mi je takrat, oziroma je ves čas mi pripovedoval vendarle več stvari, ki so bile bolj nove in bolj relevantne za to našo slovensko zgodbo, kot Peterson, ki je pač eden od konzervativnih, konzervativno-liberalnih intelektualcev sodobnega časa, ki pa vendarle pove malo novega. Uh-huh. Namreč v tem smislu, da so neke resnice o človeku in o družbi že zelo dolgo časa znane in ne človek, ne družba se zelo dolgo časa nista kaj dosti spremenila. To bi lahko od Svetega pisma ali pa Aristotla in Platona oziroma Sokrata naprej ugotavljali. Tisto, kar se spreminja, je, da je treba vsaki generaciji na novo razložiti. Pozabljene stvari na novo razložiti z drugačnimi besedami na drug način. To je Peterson odlično počel najprej s tistimi predavanji oziroma s tistim, kar je predaval tudi na Univerzi v Torontu, potem s knjigami, zdaj na YouTube s temi turnejami. Uh-huh. Ampak vendar, to so stvari, ki jih je treba vsake toliko časa povedati, ker držijo. Ker so neke stalne, večne resnice. Mimo grede ste omenili, ja, napisal sem tisto vod v 12 pravil za življenje, zdaj le izide pa njegov konzervativni manifest v slovenski izdaji in sem tudi tam napisal predgovor, ker sem mečkan tudi kritičen v smislu Petersona in tega, da je težko napisati konzervativni manifest. Uh-huh. Glede na to, da je že svetopisem napisan. Glede na to, da je svetopismo napisano in da imamo 10 zapovedi napisanih, da imamo 7 vrlin, 7 grehov. Ste s tem pohvalil Petersona, kar ste rekel, da je težko, a ste ga v bistvu okaral? Napisal sem, da je težko, ne? Da je težko ob tem, da imaš 10 zapovedi
in da imaš neka druga pravila iz tega kroga že zelo dolgo časa znana, da je težko biti boljši, ne, da je težko biti globlji. To pa vsekakor, ja. Zdaj, meni ni čisto jasno, tudi jaz sem v to padel, vi ste v osnovi, ena od vaših najmočnejših identitet je gradbenik in informatik, ampak čisto vsi, ki vas takole intervjuvamo, se z vami o družbi pogovarjamo. Daj vas zdaj razčistiti, kaj sta te dve identiteti par vas, kako gre to skupaj, kako sta se ena in druga razvijale. Meni je bilo zelo zanimivo tisto, ko ste enkrat omenil, da ste se šolali na Poljanski gimnaziji, pa ste se na tehniko pol upisali zato, ker ni bila toliko bremenjena z takratno socialistično ideologijo. A je to zdaj v bistvu ta prav Žiga Turk, sam je šel v gradbeništvo sam zato, da je preživel, ali v čem je zdaj fora tega? Ja, dej, nekako imamo dve skrajnosti ljudi, ne? Vsaj pri teh recimo razumniških znanstvenih, v teh razumniških znanstvenih področjih. Ne? Eni želijo vedeti vse o nič, se pravi vedeti zelo veliko, ogromno, vse o nekem zelo, zelo ozkem problemu. In v bistvu znanost je taka, znanost, večina, velika večina znanosti je redukcionistična v smislu, da reče, če bomo mi koščke poznali in bomo koščke poznali zelo dobro, ne, potem bomo znali te koščke, bomo tudi celoto poznali dobro. In 99% znanosti pravzaprav funkcionira na ta način in seveda o nekem zelo oskem problemu, se tudi s tem problemom se zelo malo ljudi ukvarja, se ne pogovarjajo na podcastih, se dobijo sem in tja na kakšni konferenci znanstveni in tam izmenjajo izkušnje, čeprav iz tega mojega ožjega področja gradbene informatike dva kolega delata podcaste in imata tudi že, ne vem, ogromno oddaj sem tudi tam enkrat gostoval, verjetno ni pa toliko ogledov kot stvari, ki so širše zanimive. No in potem je druga skupina ljudi, ne, ki pa hočejo vedeti nič o vsem. Ne. Se pravi, o vsej zadevi pa seveda možgani so končno veliki, ne, in veš pa malo, ampak vsaki stvari nekaj malega veš. Skratka, poskušaš pogledati na stvari bolj holistično in jaz sem prav gotovo bolj v tej drugi skupini. Ne. Cela slika me zanima, velika slika me zanima. Ne. Tudi v svojem ožjem znanstvenem področju bolj nekako generalistično gledam na stvari, kot pa da bi se v nek droben detalj zelo, zelo zakopal. Ja, potem pač prideš do tega, da poskušaš razumeti svet kot celoto, si ga znate razložiti in potem moraš vsaki stvari nekaj malega vedeti. Ne? In to je potem zanimivo mogoče za takle širši krog, za tele najne poslušalce zdajle. Je pa seveda to odprto za očitek, ki se mi stalno ponavlja, ne? Sej ti pa nisi strokovnjak, zato sej ti pa ne veš nič o tem, sej ti pa ne veš nič o tem. Ne? Nekaj malega vem, ne? Ampak vem nekaj malega o kar nekaj zadevah in se potem da neko večjo sliko sestaviti vsega skupaj. To ste prejle omenil, kot da sta dva tipa ljudi, ne, kot da bi bili s tem na nek način rojeni, ali je to bila neka vaša zavestna odločitev, da boste rajš kot vse o nič, da boste ta tip nič o vsem. Ne? Namreč sam podobno doživljam, ko sem diplomiral na računalništvu, sem se počutil ravno tist, ne? Da zdaj pa vem veliko o nekem zelo ozkem segmentu. Ne? In sem se pa prav, pri meni je bilo to kar malo zavestno odločitev, da želim big picture živeti, ne pa neke mehne drobne probleme. Jaz mislim, da bi lahko tvegal z predpostavko, ne, da je neko običajno stanje ljudi, da vendarle želijo vedeti nekaj malega vsem, ne? Da je bolj ta holističen, celostni pristop bil med ljudmi prisoten, da ga je pa znanost potem, oziroma da je znanost pa prisilila ljudi v to, da se specializirajo, zato ker je bilo toliko stvari treba vedeti. In je tudi edini način, da je človeštvo napredovalo, da so se ljudje specializirali in da na nek način kapitaliziramo to, da nas je toliko in da je toliko znanstvenikov in da toliko o stvarih vedo. Tisto, kar je treba imeti v vidu, je pa seveda, da ta redukcionizem je v temelju lahko napredovalo
napačen, da če boš koščke poznal, da boš poznal celoto. Ne, to sploh ne drži samo po sebi. Tako da bi težko rekel, da je bila ta odločitev kakorkoli zavestna, bolj me nekako vleče v to smer oziroma zanimivo se mi zdi nekaj novega. Nekaj, česar do zdaj nisem vedel in potem se stvari mečkan razlezajo v širino. Mimo grede jaz tudi študentom svetujem, ne, obstaja en kompromis med tema dvema ekstremoma, jaz ne trdim, da obstajata samo ta ekstrem ljudi, oni ekstrem ljudi, ampak nekako v tem spektru, med tema skrajnostima se vsi ljudje nahajajo, pravijo, da bi morali biti ljudje nekako znanje mora imeti obliko črke T. Ne? Se pravi, tista prečka zgoraj od T-ja, neka širina, ne? Potem pa poglobitev v neko specialnost, kjer znaš nekaj specialnega, kar zna malo drugih ljudi. Ja. Ne? Skratka, biti T oseba, ne I oseba. Ali pa minus oseba. Ali pa minus oseba, ja. Ampak s tem pa nismo še nič rekla o tem, o tej dilemi, ne? Naravoslovje versus družboslovje, ne? Kaj sem vas tudi izval. Tako bom rekel, ne? Kot otrokam me je družboslovje ves čas zelo zanimalo. Skratka, zgodovina, najljubši predmet, zemljepis, najljubši predmet, matematika, tudi fizika, sta mi vedno šli in tako naprej, ampak to mi je bilo všeč, zato sem šel tudi na Poljansko gimnazijo. Potem, ko se je bilo treba pa odločiti, kaj študirati, je pa vendarle na eni strani bila družinska tradicija. Že ded je bil inženir, oče inženir, mama zdravnica, naravoslovka, tako da nekega resnega, resne dileme, resne alternative v družboslovju humanistiki nikoli ni bilo. Bilo je vprašanje, katero inženirstvo študirati. Bilo je pa seveda tudi to prisotno, da družboslovje, zgodovina, zemljepis, tudi ekonomija, pravo, to je bilo vse povezano oziroma bi bilo povezano s tem, da karijera brez, rekel, politične primernosti, politične uslužnosti, politične kolaboracije ne bi bila mogoče. Saj tako je takrat kazalo, saj potem so se stvari dost hitro spremenile. Bil ste pa tudi politik in a je to zanimanje za politiko raslo premo sorazmerno ali je šele potem v 30-ih s gospodom Stanovnikom in s tistimi krožki ali kako je bilo s tem? Družbene stvari so me zanimale, sodelovanje v teh diskusijah me je zanimalo, lahko bi rekel, da sem bil, rekel, strasten navijač. Potem, ko dobiš povabilo, da bi se pa iz tribun preselil na igrišče, ne, se je dalo razmeroma, vsako stvar dolgo časa premišljujem, no, ampak sem se potem vendarle za to odločil, ni mi žal, da sem to izkušnjo dobil, ni bilo pa to nekaj, kar bi zdaj za nazaj ugotavljal, da je pa to poklic posel, ki mi pa silno leži oziroma se zelo dobro v politiki kot politiki znajdem. Ne? Politiki v smislu prerivanja, driblanja, prepričevanja, usklajevanja, doseganja tega, da je po tvoje oziroma da izpogajaš neko rešitev, da si dovolj zvit, da nekaj dosežeš. Ne? Kot nek šah. To se mi zdi, da mi ne gre. Ne, šah je drugačna igra, ker vendarle gre za igralno polje z zelo, zelo jasnimi pravili. Vse se dogaja na tej šahovnici, nič se ne dogaja pod mizo. Boks ima tudi svoja pravila, naj se ne bi dogajalo nič pod pasom. Ne, ni, se mi zdi, politika primerljiva, ne politika za enim, ne za drugim. Ma ne? Več nepisanih pravil, to vas malo tudi, čeprav razumem, odvrača od nje. Politika terja predvsem neke človeške, socialne spretnosti, kako različne interese različnih ljudi nekako skanalizirati, jih prepričati, da prispevajo k temu, kar ti želiš doseči. Ne? Je na en stran prepričevanje ljudi, je izsiljevanje, pa ne govorim, ne mislim v smislu volivcev, ne toliko, kot v smislu ostalih akterjev, s katerimi si v politiki. Kako jih prepričati, ne? Kako doseči pri njih, da delajo v smeri, kot ti želiš, da se stvari premikajo, kako jim, rekel, s palico, s korenčkom, z zvijanjem roke, z udarci pod pas, kako vplivati na nje. Se pravi na nek način. In tle se mi zdi, da jaz nisem pri tem prerivanju zelo dober. No. Zanimivo, da po en stran govorite o vplivanju na ljudi, po drug stran pa o prerivanju. Ne? Ja, sej s prerivanjem tudi vplivaš na ljudi. Ne? Zato, da se prerineš iz začetka avtobusa na konca avtobusa, moraš vplivati na toliko in toliko ljudi, da ti naredijo prostor. To je res, ja. Nekatere poteze so bolj
Viteške, veliko jih je pa drugačni. Tudi ni rečeno, da je to iz egoističnih vzgibov. Ne? Včasih moraš uporabiti kakšno mafijsko metodo, kakšno nečastno metodo za to, da dosežeš nek časten cilj. Ker papež Frančišek mi je zelo navdihujoče, ko reče, da je politika najvišja oblika ljubezni do bližnjega lahko. Ne? Ker če pomagaš starki čez reko, ne? Jo imaš rad, če pa narediš most. Ne? To vse drži, ampak eno v politiki je, da si želiš nekaj narediti ali pa da se za nekaj zauzemaš, drugo je pa, da nekaj narediš in da nekaj realiziraš. In zato, da realiziraš, ni nujno, da so ta sredstva vedno zelo plemenita oziroma, da, je, da so spretnosti, sposobnosti, ki jih potrebuješ za to, da bi realiziral vedno nekako neke take, ki bi jih imenovali kot krepostne in drugačne. Marsikdaj seveda se to obnese, marsikdaj pa ne. Ne. Zato so recimo dobri politiki, recimo trgovci. Dober trgovec je seveda tisti, ki vam bo nekaj prodal za več denarja, kot je vredno. Ki vam bo prodal gnilo solato kot dobro solato. Ki vam bo prodal stol, čeprav ga ne potrebujete. Tudi novinari ne, imajo kar nekaj prednosti v politiki, ker so mojstri besede, mojstri prepričevanja, jezik jim gladko teče. Tako da tukaj inženjeri neke posebne prednosti nimamo. Ne. Tudi taki, ki smo nekoliko bolj introvertirani in ki nam ni nekako v največjo zabavo, če imamo možnost se rokovati z množicami ljudmi, pestvati dojenčke, pomagati starkam čez cesto, če je treba pred kamerami. Ne. Nismo tako uspešni. Tudi ne. Ni dovolj razum. Ne. Ni dovolj razum, tudi ni dovolj vedeti, kaj bi bilo treba narediti. Pomembno je znati realizirati tisto, kar bi rad. Skratka, realizacija je tisto, ne, kar se od politike pričakuje, ne pa ideja, kaj bi bilo treba. Zato tudi vi govorite, imate eno zelo nenavadno tezo za slovenski prostor, da v Sloveniji manjka profesionalnih politikov. Ne? Ker večina ljudi trdi, da je plemenito, da si politik sam zazraven, ne? Da pa imaš nek primaren posel, od katerega si odvisen, politika je pa pol res iz dobrodelnosti. Ne? Vi pa trdite glih obratno. Ne? Ja, sem v to globoko prepričan, da je velika težava, da v Sloveniji imamo tako šibek, tako mejhen in številčno mejhen in razmeroma nesposoben politični razred. Namreč politika je pomembna za državo. Ne? Za državo je pomembno, da ima dobre, da ima sposobne politike in to je tako kot v športu. Ne? Pač nek amaterski košarkaš ne bo nikoli tako dober kot nekdo, ki se s tem profesionalno ukvarja ali pa amaterski biciklist ali pa amaterski slikar. Skratka, to je poklic, ki je fino, da se ga profesionalno lotiš, da se profesionalno v njem gradiš. Neke stvari se da naučiti, neka nagnjenja moraš imeti, o katerih sem prej govoril, v smislu tega na eni strani komolčenja, prerivanja, na drugi strani vzpostavljanja stika z ljudmi, trgovanja z različnimi interesi. Če politika nima stvari v rokah, potem z javnimi stvarmi upravlja nekdo drug in to se mi zdi, da se nam v Sloveniji dogaja, da je politika izrazito podhranjena, da imamo mogoče tri resne stranke, ki imajo nek aparat, ki imajo nek mečken bazen, kamor lahko zaposlijo ljudi, ko niso na izvršilnih funkcijah oziroma ko niso v parlamentu, ko je izredno šibka civilna družba oziroma, bom rekel, vsaj del civilne družbe izrazito šibak in to bi kazalo ojačati, ne? Povečati financiranje političnim strankam in vzpostaviti financiranje s strankami povezanim think tankom. To v Sloveniji manjka, to je Nemčija naredila po drugi svetovni vojni, da bi tudi se denacificirala, da razmeroma bogato financirajo think tanke vsem glavnim političnim grupacijam. Levo, desno in sredinsko. In tudi izobraževalna središča in tako naprej. S tem je povezano izobraževanje, s tem so povezane torej, rast kadrov in tako naprej. Nimamo tako malo organizacij, ki bi jih lahko tukaj naštelo od inštituta Jožeta Pučnika, Krekovega inštituta, Koroščevega inštituta. Ampak ti think tanki ne vem, če imajo dva full-time zaposlena, namesto da bi jih bilo 20.
Po drugi strani imate pa civilno družbo, ki izkorišča, bom rekel, dediščino tako in drugačno iz prejšnjega režima, ki gre razmeroma dobro, ki ima razmeroma velik bazen ljudi, ki producira potem mnenja, ki se kotalijo tukaj skozi medije in ki na drugi strani zelo težko najdejo proti mnenje oziroma odziv. Veliko lažje pa je tvitati, kot nekaj narediti, kot nekaj izkomovčiti, če sem vas prav razumel. Vi ste znani kot eden najvplivnejših, če tako rečeva, slovenskih tviterašev ali pa vsaj najbolj aktivnih. Kako vi vidite povezavo med vašim tvitanjem pa aktivnim državljanstvom? Je to pač sam? No, predvsem se mi zdi, da aktivno državljanstvo ne bi smelo biti nekaj, kar postavimo prece in razumemo kot nekaj posebnega. Naravno stanje stvari bi moralo biti, da če si del neke družbe, da če si del nekega okolja, da nisi posameznik, ampak se v to okolje vključuješ na različne načine. Tudi tako, da posreduješ v javnih debatah, v javnih diskusijah. Zdaj, trenutno so socialna oziroma družbena omrežja neko glavno orodje za to. Twitter ima to dobro ali pa to slabo lastnost, da je razmeroma kratek oziroma da so prispevki razmeroma kratki, kar pomeni, da z malo truda, z malo napora, na hitro se da v neki stvari nekaj povedati. Mogoče bi lahko rekel, ne, vsak tweet je zamujena kolumna, ne, ker namesto, da bi tisto misel iz tweeta razdelal in napisal celo kolumno, ostane pri tweetu in potem, ko pridem na vrsto, da bi mogel neko kolumno napisati, če sem že vse povedal. Po drugi strani bi potem lahko rekli, da vsaka kolumna je izgovor, da oziroma je šel nek material, ki bi lahko postal knjiga, šel po gobe. Skratka, na nek način se nam te enote družbene komunikacije zmanjšujemo. Ljudje imajo vedno manjše potrpljenje se zaposliti dolgo časa z neko vsebino, z nekim tekstom. Tako da, a je to dobro ali slabo, nisem avtomatsko na strani tistih, ki pravijo, da to je pa zdaj razpad kulture, civilizacije in tako naprej, če ne beremo več dveh plaht nekega teksta v sobotni prilogi od začetka do konca. Ne. Najbrž moramo biti tudi tukaj te osebe, ne, v smislu, da preberemo veliko tvitev, hkrati pa smo sposobni tudi eno uro knjigo prebrati. Ne. Na vsak način jaz kar nekaj knjig preberem. No. Zamar si kakšno zvem na Twitterju? Se mi zdi, da vam zelo veliko pomeni avtonomna misel, neodvisna misel, da si želite spregovoriti iz vašega razuma, iz vaših dognanj, tudi če cel svet, konc koncev ali pa večina, nikoli ni cel svet, misli drugače in da vas ni na nek način strah razmišljati drugače, ker po mojem mnoge je strah. Mogoče celo pri sebi kdaj opazim kaj takega. Ne. Tukaj imam zdaj vsaj dve vprašanji. Ne. Prvič, kako se ta avtonomija doseže in drugič, kaj je pravzaprav v ozadju ta avtonomna misel v ozadju ali želja po neki svobodi ali kaj? Kaj vem, mogoče je to kaj povezano z neko vendarle znanstveno vzgojo oziroma v tem backgroundu z vidika znanosti, ne, ko je le cilj poskušati povedati nekaj novega, poskušati odkriti nekaj novega in seveda v družbeni diskusiji nekaj novega pogosto pomeni to, da poveš nekaj, kar ne govorijo vsi drugi, da poveš drugače kot vsi drugi, da opozoriš na to, da mogoče pa stvari niso črne, ampak so bele, ali pa niso bele, ampak so sive. Ne? Glavna težava, ki jo pravzaprav imam v tem javnem pisanju, družbenem pisanju, je, da je tako težko povedati kaj novega. Nekako smo navajeni v znanosti, pač ne moreš dvakrat iste stvari povedati. Ne? Objaviš članek in potem eno leto delaš in objaviš naslednjega. Ne? Ne moreš dvakrat objaviti istega. Žal v družbenem okolju je pa tako, da če neke stvari ne poveš stokrat, se itak nihče ne zapomni oziroma je težko narediti nek preboj. Sploh ne, če poskušaš ne pisati o tekočih dogodkih, o ljudeh in njihovih aferah, teh večjih resnic, splošnejših resnic, splošnejših principov razmeroma hitro zmanjka. Zdaj, kar se neodvisnosti tiče,
Ja, ne, poskušam napisati tisto, kar mislim, včasih tudi jaz česa, kar mislim, ne napišem, ampak to vedno iz vidika tega, ne, da se nekoliko držim tega, no, da kaj pa želim doseči, ali če bom nekaj napisal, a bo kaj doseženo s tem, ali bom samo povedal in pomahal za zastavico, jaz pa to vem. Učinek se mi zdi, da je pomemben. Ne. Neodvisnost ja, je malo povezana seveda tudi z službo, ki jo imam, ne, ki je v bistvu krasna služba, če si univerzitetni profesor, vendar le v službi delaš v glavnem stvari, ki te zanimajo. Birokracije je sicer vedno več, ampak kam rekel, tudi Word pa Excel pa copy-paste je vedno boljši, tako da se da s tem nekako shajati. Tista sigurnost daje vendarle več neodvisnosti, kot če bi bil odvisen od plače, ki ti jo daje recimo neka stranka ali pa plače, ki jo dobivaš v nekem mediju, ki mora biti stranki prijazen ali ki mora biti neki politični opciji prijazen. Se mi zdi, da tudi kolikor bliže je človek v pokojitvi, bolj se varno počuti, ne, ker pokojnino ti pa res težko vzamejo, ne. No, nekatere ni strah samo za službo, jih je tudi za družino, pa če bo kdo kaj otrokom naredil, ne, so zato bolj tih. Ta problem vedno obstaja, je pa se mi zdi vendarle tako, ne, da če pišeš o in se ukvarjaš in premišljuješ o temah, o vsebinah, o zadevah, vendarle težko koga toliko prizadaneš, toliko užališ, toliko spraviš iz tira, da bi to, o čemer ste vi govorili, da bi te za to moralo biti strah. No, ampak eni so na vas osebno kar jezni, ne? Vas res težko prenašajo in vas... Ja, jaz ne morem pomagati, pač, a veste, jeza, to je, ne vem, kdo je to napisal, nisem se jaz tega spomnil, ampak jeza je znak nemoči, ne? Če imate 6 otrok, zelo dobro veste, ki je otrok jezen, takrat, ker nečesa ne more, ker nima drugega izhoda, je pač jezen. In če so name jezni, to pomeni, da so nemočni v zvezi z mojimi argumenti, ne vem, ne, odprejo še kakšno drugo knjigo, ne, preberejo še kaj drugega, pa se bodo česa naučili. No, ampak ko se nekdo nad vami razjezi, vas narate nač strah. Tudi ko so vas še ne novopečenega ministra za mega ministrstvo, žvižgal, ni, mislim, kaj pa vem, tist posnetek, ki človek gleda, a vas je bilo kaj strah, ali ne, vsekakor ste šel stoično naprej, ne. Ne, strah res ni bil eno od prvih 5 čustev, ki ga bi jaz takrat, ki sem jaz takrat čutil. Mogoče je povezano s tem, da imam čisto vest, ne, no, nikomu osebno nič hudega nočem. Ne, zakaj bi bil potem name kdo jezen? V redu, če se kdo z mano ne strinja, jaz se tudi z marsikom ne strinjam, pa zaradi tega ga ne bom, zaradi tega mu ne bom osebno nikjer sitnaru. Moram tudi reči, da skoraj, da nimam negativnih izkušenj tako na cesti, v kavarni, v trgovini. Praktično vse moje izkušnje v zadnjih mogoče 5 letih so pozitivne, razen ene, ki je pa tak zanimiva anekdota, ampak mislim, niti nezanimiva. Enkrat se mi je zgodilo, no, da je nekdo pristopil do mene in začel, kako bi rekel, nekaj polemizirati, no. In sem si mislil, pa da se vam da, no. Ne. Bilo je na letališču, a se vam da, pa zdaj greste z avionom ven na počitnice, ne vem, kam greste, no, a se vam zdi to potrebno, no. A tako javno ali ena na ena? Ne, ena na ena je bilo, ne. Aha. Ampak a se vam zdi, da je povprečen Slovenc, povprečen vaš sodržavljan bolj tih, pa ne pove vsega, kot vi? Ali se vi ne zdite sam sep nač posebenega, ker jaz vas ne, to sprašujem glih zato, ker se mi zdite zelo nadpovprečni v smislu brez dlake na jeziku. Ogromno ljudi se boji izpostaviti, ogromno ljudi se boji na delovnem mestu, mogoče še kje drugje, priti s kartami na dan, izpostaviti, da mogoče ne podpirajo tega, kar je pa v družbi mainstream oziroma kar v družbi velja podpirati. Ja. So zato bolj tiho, imajo zato anonimne račune na Twitterju, ne, nekaj Twitterašev je odličnih, ki skrivajo svojo identiteto, ker si ne morejo privoščiti, da bi v njihovem okolju vedli, to je pa tale, ne, tale je pa napačen, ker je Slovenija še vedno država, kjer te lahko, če se ne strinjaš z temi predvsem levičarskimi ortodoksijami,
Imaš težave v službi, imaš težave z napredovanjem, če si zasebnik, imaš težave s pridobivanjem poslov, ki so kakorkoli povezane z kom, ki ima povezavo z državo. Ne vem, mogoče sem jaz produkt tiste generacije v 90-ih letih, ko smo rekli, se zdaj pa demokracija, zdaj pa te nevarnosti ni več, zdaj se pa lahko izkažemo, izpostavimo. Čeprav moram reči, jaz sam pri sebi sem bil razmeroma previden do trenutka, ko sem dosegel redno profesuro, oziroma previden. Nisem se, tudi medijev mogoče ni bilo toliko, ne, pak sem mečken pazil, ker tam se le glasuje, tam je le, kako bi rekel, stvar mnenje ja ali ne, ne, tako da sem se z vsem tem začel ukvarjati bolj na glas potem, ko nisem več odvisen od dobre volje kakšnega kroga. Aha, se pravi, da je res to, da ste neko varno stopničko dosegli in ste se le se šele potem začel oranko glasati in da pač večina ljudi enostavno ni varne stopničke še dosegla in je najverjetneje tudi nikoli ne bo. To je povsem mogoče, ne? Tudi, kako bi rekel, potem, ko sem bil na javnih funkcijah v neki vladi oziroma v dveh vladah, jaz ne moram nobenega več farbati, da ne mislim to, kar mislim, ne? In nima več tega luksusa, da bi rekel, ne, sej Turk, sej taj pa naš, ne, sej taj pa ta prav, ne, ja, nisem, ne. Nimate, ampak imate pa dovolj dober postlan, da lahko še vedno rastete v službi in delate in se razvijate. No, jaz k sreči mislim, da sem na svojem strokovnem področju dovolj dober, da mi tukaj težko naredijo težave, pa vendarle tudi to mislim, no, da če polemiziraš, diskutiraš na nekem določenem nivoju, da le si ne narediš preveč sovražnikov. Kultura ne nasprotnikov seveda ja, ne. Ne vem, jaz se mi zdi, da grem lahko z vsakim od tehle, s katerim se ne strinjam, na pijačo, na kavo, mogoče se njim to zdi, oni ne bi hoteli, njim bi se zdelo, da ne smejo iti ali pa da ne bi bilo primerno ali pa bi imel slabo vest in bi se slabo počutil, ampak bi težko rekel, da sem s kom skregan. Bi zdaj znal po vsem tem, kar ste se že javno izjasnili, opredeliti vaš svetovni nazor? Se mi zdi tako, da vi svoj svetovni nazor dost zavestno gojite, no? Da ljudem se pač zgodi, a ne? So rojeni v krščansko družino in pol imajo nek krščanski svetovni nazor, ali pa so se enkrat uprli in imajo antikrščanski svetovni nazor, ampak pač se to malo tako zgodi. Vi se mi pa zdi, da to kar zavestno razumsko gojite in me zdaj zanima, kako bi ga opredelil. A ste liberalci, ali ste konzervativc, ali ste krščanski demokrat, ali ste od tega pobrali to, od tega to? Zdaj, vse te kategorije, ki ste jih našteli, so abstrakcije, ne, in so kot abstrakcije poenostavitve. Vsak, se mi zdi, svetovni nazor je spektar, je tako kot barva, ki je sestavljena, za vsako barvo, ki jo vidva okrog sebe, je sestavljena iz tolk in tolk tega valovanja, tolk in tolk tega, ne, in ti spektri so, oziroma te komponente so lahko zelo različne. Jaz moram reči, da iščem, kako bi rekel, kaj je res, kaj deluje, kako se svet vrti in skozi to dobivam neka prepričanja, ne, ta prepričanja se pa potem da reči, tale del je, recimo, liberalen, ne, v smislu tega, da svoboda je potrebna, ne, da je svoboda eno krasno orodje za to, da so ljudje ustvarjalni, da kaj novega pogruntajo, da nam je vse skupaj boljše. Mimo grede, da je tudi svoboda držav, da poskušajo se na različne načine organizirati in potem vidimo, kaj deluje in kaj ne deluje, ne da se jih glaj šalta vse na isti bruselski vlak. Se pravi, da je tudi vlak, vaše EU premočno. Imam razumevanje za, kako bi rekel, avtonomiste, ki so v Evropi sicer na slabem glasu, ampak se mi zdi ta, rekel, vestfalski princip, ne, da se ne se vsaka država, nacionalna država po svoje organizira pomemben, ne, in da to priseganje, dogmatično priseganje na liberalno demokracijo kot na neko dogmo, ne, ni nujno dobra. So neke stvari v redu rešene, nekatere niso, ne. Skratka, svoboda je fajn, ne, ampak ne sme postati absolut, ne sme postati, kako bi rekel, nek aksiom, iz katerega bomo vse ostale stvari izpeljevali, ker v tem primeru ni čisto nič boljša potem, oziroma niso liberalci nič boljši od socialistov, ki postavijo pa enakost na ta vrh piramide, iz katerega vse teoretično potem izpeljajo. Skratka, nobena
od teh velikih ideologij, ki postavi nek aksiom na vrhu in potem iz njega vse izpelje, mi ni blizu oziroma se mi zdi napačna. Aksiomi so nevarni, bi lahko rekel. Teorije so nevarne. Ne? Nevarno je postaviti neko teorijo in potem iz te teorije postaviti pravila, kako naj se družba politiko. Organizira, politična, kako naj se politika vede. Tisto, kar pa vemo, da deluje in tisto, kar jaz kot naravoslovc ali pa kot tehnik seveda komod sprejmem, ne? Je pa, da izkušnje pa nekaj štejo. Ne? Skratka, če nekaj deluje, potem lahko za empirično ugotovim, to je pa v redu. Ne? Tudi, če ne vem teoretično, zakaj to deluje. In to je pa nekje v jedru konzervativizma. Oziroma konzervativizma v smislu, mi smo dosegali, kar smo dosegali, ker smo delali stvari tako in tako. To, da smo delali stvari tako in tako, očitno deluje, ker smo dosegli to, kar smo dosegli. Če bomo samo ohranili vse to, nam gotovo ne bo šlo slabše. Je vredno ohraniti tisto, kar smo počeli, da smo dosegli to, kar smo dosegli zdaj. In k temu dodaš nekaj svobode v smislu, ampak ne svobode, zdaj bomo pa tekali 50 metrov v uno smer in bomo počeli stvari čisto drugače. Ne? Ampak v smislu, tako kot pri košarki, pivot. Ne? Korak v to smer probaš, deluje, ne deluje, greš nazaj. Drugo smer. Skratka, na eni strani spoštovanje tradicij in na drugi strani pazljivo eksperimentiranje s tem, da bi neko stvar naredil drugače. Tako da bi rekel, da sem v osnovi konzervativc, ampak liberalen. Dati vrednost temu, kar imamo, z previdnim eksperimentiranjem, kaj bi bilo pa lahko še boljše. Ampak ne pa z radikalnim, revolucionarnim zavračanjem tega, zaradi česar mi dva zdaj imamo mikrofone in internet in klima naprave in avtomobile in smo šli na Luno in bomo šli na Mars in tako dalje. Zanimiv je, da sem, ko ste govoril ravno to, si jaz ustvaril konzervativ z liberalnimi eksperimenti, potem ste pa sam skoristo opredelil. Ja, jaz sem nekako mislil, da bolj spadam v nek liberalen krog in gotovo mi je bilo ta gospodarsko-liberalna ekonomija blizu in sem tukaj nekako tudi s temi avtori začel. Potem sem pa prišel do tega, ne, da oziroma ko začneš brati, ko nekdo začne svobodo postavljati kot izhodišče, kot preveč, ne, potem vidiš, da vsako od tistih treh gesel francoske revolucije svoboda enako bratstvo, ne, če katerokoli od tega postaviš kot absolut, ne, dobiš se svobodo liberalizem, ki je napačen, z enakostjo socializem, ki je napačen in z bratstvom nacionalizem, ki je napačen. Toliko se z vami da debatirati o konceptih, da nama skor zmanjkuje čas za spoznati vas še bolj osebno, ampak ravno to bo zdaj ena mešanca obojega tega, kako tak človek, kot ste vi, menedžira svoje znanje, kako upravlja svoje znanje. To je vendar podcast o tem, kako dosešteno osebno in življenjsko odličnost in vsi od nas, vsi poslušalci se ukvarjamo s tem, kako nekak čim več znanja pridobiti, zadržati, se pravi, kako vi pridobivate, zadržujete, organizirate znanje, kako se učite. To je pa zdaj težko vprašanje, ki nekak daje vtis, kot da bi bilo upravljanje z znanjem nekaj tazga, kot upravljanje, ne vem, kako bom pa zdaj seno za živino upravljal ali pa drva, pa jih bom imel za čez zimo, pa jih bom imel čim več in tako naprej. Ne. Ni toliko zaveščeno, ne? Ne vem, slediti temu, kar človeka zanima, priznavati si, da drugi nekaj vedo, to je tudi Peterson eno pravilo, ne? Dvomiti v tisto, kar vsi ponavljajo in kar je sprejeto kot splošna resnica, o kateri se ne sme dvomiti. Vsakič, mogoče je to že skoraj na taka osebnostna motnja, ne? Vsakič, ko imaš izbiro, se vprašaš, kaj bi bilo pa od tega dvojga bolj racionalno, kaj bi bilo pa od tega dvojga boljše vzeti. Ne? Nikoli nič ni vseeno. Ampak kjer je recimo razmerje med tem, koliko tweetov preberete, koliko globokih knjig preberete, koliko medijev preberete, koliko spema vržete v svojo glavo, koliko pa res kvalitetne hrane za možgane, kako to recimo menedžirate? Levi, desni mediji, a ne, povhanje stvari, zdaj vi se morate nekako odločati. Zdaj, Twitter je, se mi zdi, ena zadeva, ki nikoli nima moje 100% pozornosti. Ne, jaz Twitter pogledam zjutraj med tem, ko zajtrkujem, če zajtrkujem sam in pač si mažem kruh in maslo in marmelado na kruh, jem in zraven gledam, kaj se tam dogaja. Med kosilom, če sem sam, med kakšno malco,
Zvečer, ko gledam poročila, imam zraven odprt Twitter. Včasih, ko sem toliko utrujen, da ne morem kaj drugega početi. Ne. Skratka, Twitter ni nekaj, kar bi bilo za 100% možganov zaposliti. Uh-huh. So pa to knjige, ne, so to članki, je to nekaj, kar pač opaziš, ti pritegne pozornost, poskušaš prebrati. To pa terja dosti več časa. Ne. Zdaj knjigo imam že skoraj težave, no, kako vse tisto, kar imam nekje na seznamu, da bi bilo dobro prebrati, obdelati. Zadnje časa sem začel brati, torej uvod pa zaključek in vmes nekoliko prelistam. Poskušam si narediti kakšne izpiske, kaj je važnega, rad kaj podčrtam. Poskušam spremljati par svetovnih časopisov, tako da jih berem od začetka do konca, ne da po spletnih mestih klikam, ne, ampak tisto, bom rekel, verzijo, ki je tiskana, pogledam, ne, da dobim neko celo sliko, kaj se dogaja. Ste naročeni na kakšen tuj tisk tudi? Sem naročen več na tuj tisk kot na domač. Aha. Tako da upravljanje z znanjem orodje je, da hitro kaj najdem, na internetu, da znam uporabljati Google, da znam dobro najti stvari, ki so na mojem računalniku, da znam hitro najti stvari iz lastnih zapiskov. To je, kar se tehnike tiče. Sledite pa bolj medijem kot pa posameznim osebam, ali imate tudi osebne blagovne znamke, imena in priimke, ki jim želite slediti, ki so za vas neki intelektualci, ki jim je pa res vredno slediti? Prav gotovo. To, da ti Twitter da nek učinkovit pregled tega, kaj se dogaja, odvisno od tega, komu slediš, in to se mi zdi, da se je skozi čas nekako izbrusilo brez kakšnega večjega načrta. Ko opažeš, da je nekaj vredno, ali pa ko opažeš, da ti drugi retvitajo nekoga, ki zna kaj, ki ima kaj pametnega zapovedati, potem še tisto poslediš. Ko se nekje pojavlja preveč podvajanja, preveč, kom rekel, slame, ne, pač tisto odslediš, tako da si vsak sam lahko, se mi zdi, lahko naredi kar dober pregled tega, kar se tam dogaja. Ne uporabljam tiste funkcije, ki jo ima Twitter, da ti sam izbira, da ti sam prečisti, kaj bi te vtegnil zanimati, pač kar spremljam vse. Ne spremljam veliko Facebooka, pa vidim, da se veliko dogaja, ampak nekako tam nikoli ni dobro razmerje med časom, ki ga porabim, pa koliko zanimivega preberem. Praktično ne obiskujem spletnih mest, da bi rekel, no pa da vidimo, kaj pa je zdaj na Siolu novega, kaj pa je zdaj na 24 ur novega, kaj pa je zdaj na MMC-ju novega, kaj pa je zdaj na... Spremljam nekaj, ne podcastov, no, ampak RSS feedov, skratka, nekaj sajtov, ki objavljajo komentarje in jih, bom rekel, redno pregledam. Ker se zgodi to, no, da naletiš na nekaj novega, ti je ne dva meseca zelo zanimivo, potem pa ugotoviš, da pravzaprav podobne zgodbe ves čas... Niso iste zgodbe, ampak neka smer je. Ugotoviš vzorec, ne, in greš ugotoviš naprej. Ugotoviš vzorec oziroma neko abstrakcijo najdeš, da je razmeroma malo novega, potem vsakič posebej in potem, kar sem rekel, časopisi, knjige, ki jih iz različnih koncev pridejo sporočila, da so fajn. Razmeroma redno gledam poročila na TV Slovenija, prvi dnevnik, je kar je, ampak gledam tudi zato, da vidim, kaj drugi gledajo. Če dalje slabše berem slovenske časopise, mogoče, ko se bo začela kurilna sezona, pa rabeš papir za podkurt, pa za steklo obrisati, da se bo to spremenilo, ampak ugotavljam, no, da če se vsedem v soboto popovdne, prelistam delo hitreje kot časovnico na angleškem Twitterju. Skratka, koliko časa porabim. Kada bi vam bila Slovenija premajhna? Ne to... Mogoče je to napaka, mogoče bo to kdo poslušal in me bo kritiziral, da češ kakšne krasne stvari so napisane, ampak ne pritegne. No. Ker sva ravno pri družbenem dogajanju, vsi vas sprašujejo za mnenje o tem in onem, zato bi jaz iz tega delčka samo eno tako ključno stvar. Veliko problemov je v Sloveniji, ne? Ampak me zanima, kaj mislite, kater bi bil ključen problem, če bi mogli rešiti samo enega v Sloveniji? Kaj bi bilo tisto, čemu bi se veljalo posvetiti največ pozornosti? Tako ne, če gre v inženirstvu kaj narobe, ne, če se recimo podre nek most ali pa strmoglavi letalo in potem raziskujejo kaj in zakaj in kako se je to zgodilo, nikoli se ne zgodi zaradi ene napake. Vedno so stvari postavljene tako, imajo toliko enih varovalk, da samo če prije do sosledja napak se je, ne vem, zmotil tist, ki je
načrtoval zadevo in potem so naredili neko napako pri gradnji, potem so še slabo vzdrževali, potem se pa nekaj podre. Ne. In se mi zdi, da je podobno tudi v družbeni situaciji, tako da eno točko, da bi imel eno Arhimedovo točko, kjer bi v Sloveniji lahko stvari premaknil. Če bi jo zdaj le omenil, ne bi bila realna, da bi bilo to mogoče narediti. Pač mi moramo to dediščino socializma odpraviti, ne, ki se pojavlja na zelo različne načine, od premoženske dediščine, ko so lastnino proizvajalnih sredstev podedovali bivši direktori oziroma iz tega nekaj naredili neke napol kapitalistične obrate, do kariernih mest oziroma dediščine v smislu zaposlitev služb, prežetosti določenih sektorjev v družbi z enomislečimi ali pa z enako mislečimi, dediščino na področju šolstva, vzgoj in izobraževanja. Tega je preveč, mediji, sodstvo. Ne. Ampak zdaj, ko to rečeva, ne, nekoga mal zmanjšati, pregnati, je logično, da se pol Slovenije ali pa še več kot pol Slovenije počuti ogrožene. Ne. Kako narediti take stvari, da se ne bi? Če bi vedel, bi povedal tak predlog, ne. Če bi vedel, kako izpeljati zadevo. Torej tisto, kar vemo, je, kakšno stanje bi radi imeli, ne. Kam bi radi prišli v točko B, kako pa iz točke A do točke B, je pa težje. Ne? Ampak prav gotovo del poti od točke A do točke B je, da se oglašamo, da govorimo o tem, da govorimo o tem, kako bi bilo lahko drugače, da govorimo o tem, kje oziroma v zvezi s čem bi morali biti, bi bili lahko bolj ambiciozni, da govorimo o tem, kakšne vrednote bi morali imeti oziroma kje bi morali drugače postaviti rekel, neke naše prioritete. In potem je možno, da se bo kaj spremenilo, možno, da se pa ne bo. Ne? Če se ne bo nič spremenilo, bo pač prihajalo do enega tacga relativnega zatona Slovenije, do enega relativnega zatona tega, kako mi tukaj živimo, kdo tukaj živi. Svet se bo pa veselo vrtel naprej. Ne? Nekdo drug, ki bo delal stvari uspešnejše, bo pač uspešnejši. Ne bo, bom rekel, konca človeštva zaradi tega, bo pa mogoče konec neke slovenske zgodbe. In če skleneva to proti prihodnosti, kaj Žiga Turk razmišlja v nadaljnih nekaj letih? Kakšen poseben izziv, karierni, družbeni, karkol, ali se želi bolj ali manj naprej odvijati iz te varne profesorske pozicije in s tvitanjem in oglašanjem, branjem, raziskovanjem? Nikoli nisem delal kakšnih silnih planov, kaj bi želel naprej, kaj bi, ne, dokler so obstale pač neke formalne stopničke, formalna lestvica. Na univerzi sem pač želel tam priti do konca, zdaj pa pač dajmo čas v čas in dajmo videti, kaj se bo v prihodnosti dogajalo. Se pravi, ni nekega plana, neke želje pustiti neko dediščino, nekega pritiska, da bi pa rad še nekaj dosegel ali pa dal ali pa? Je, ampak, kako bi rekel, ni to nekaj takega, kar bi jaz videl kot neko personalno ambicijo v smislu neke funkcije in ni nekaj takega, kar bi jaz tukaj zdaj napovedoval kot nek prihodni rezultat, izroček, dosežek. Pač prispevati tisto, kar v določenem trenutku lahko prispevaš in kar okolica nekako ocenjuje, da je lahko koristno. Ne? Če bi okolica ocenila, da bi bilo koristno kaj drugega, bomo videli, mogoče pa ne, zakaj pa ne. Ampak da bi si pa jaz zaradi, rekel, svoje želje po slavi ali pa čemorkoli drugemu, kakšno stvar želel, pa pravzaprav ne. Tole je podcast, čisto za zaključek, o tem, kako najti in živeti svoje poslanstvo. To je malo taka duhovna tema, ne? Vi, ki ste intelektualc, me zanima, v koliki meri sploh verjamete v koncept osebnega poslanstva. Se pravi, v to, da so nam dani neki goreči grmi v življenju, ki nas, tako kot Mojzesa, ne, pol pošljajo na nek 40 let pot skozi puščavo z neko misijo, z nekim poslanstvom. Ne. Koliko verjamete v to, da sva imela, vi in jaz, neke goreče grme, neke dogodke, ki so naj usmerili in je prav, da sva jim zvesta. Tistim dogodkom tudi v preteklosti, tistim spoznanjem, tistim morda osebam, morda tistim duhovnim vzgibom. To boste vi vedel boljše od mene in mogoče se motam. Ne? Ampak s tem gorečim grmom, a ni dal Bog s tem Mojzesu neko
avtoriteto, neko nalogo, neko spodbudo, da se on pojavi kot voditelj tistega naroda, ne? In ostali so mu potem sledili in so tam imeli celo, kako bi rekel, potovanje in je kar nekaj časa trajalo. Skratka, morda je to v tistih časih, ko so bile strukture družbene bolj piramidne, bi lahko rekel, ja, Gorečigar, en mu daš, potem pa ta pelje vse ostale, ne, in vaša teza je pa zdaj v demokraciji, ne, ima pa tako rekoč lahko vsak, namreč oni Izraelci niso vsak svojega Gorečigar imel, samo Mojzesu je bil, ne. Zdaj vi pravite, v demokraciji ima pa kar vsak en tak Gorečigar, ne. Mogoče je nekaj na tem, ampak zdi se mi, da govoriva o tistem, kar sva že enkrat omenila, ne? Da je ta ideja, da smo posamezniki in individualci in da smo ločeni od ostanka družbe oziroma da nas naš odnos do ostanka družbe določa neka zakonodaja in to, da ne smeš onmu narediti, kar, torej, da bi ti naletel na pravice, trčil pravice drugega, vse drug pa lahko počne. Skratka, da je ta individualizem napaka oziroma preveč preprosto enostransko gledanje. Ne? Vsi, zato da smo lahko individualni, mora obstajati družba, zato da čutimo svojo individualnost, smo lahko individualni edino v odnosu do družbe, znotraj katere pa smo in na katero pa vplivamo in na katero, jaz mislim, da moramo povsem spontano, naravno, vsakdanje vplivati, biti del tega, biti člani tega, ne da bi to razumeli kot nekaj posebnega. Mogoče nekdo, ki je bolj pišoč, ki se rajši pojavlja v javnosti, ki je mogoče več knjig prebral, bo mogoče to izpostavljal na načine, da bo objavil več tvitev ali pa kolumn ali pa podcastov ali pa knjig ali pa, ne vem, se pojavljal na govorniških odrih, ampak tudi vsak drug bo v svoji soseski, v svojem bloku, v svoji vasi, v svoji fari, na svojem delovnem mestu, v službi nekaj o skupnem povedal, nekaj o skupnem imel mnenja, nekaj v zvezi se skupnim želel. In bo del tega, bo vključen v to, si bo prizadeval za to, da bo to njegovo okolje boljše. Tako da, zdaj, a je to zdaj goreč grm ali ne, ja, verjetno v vsakmu nekaj malega more goreti. Oziroma bi bilo prav, da gori in bi bilo prav, da si tega ne pustimo dušiti. V polnosti smo uresničeni šele takrat, ko prispevamo nekaj v skupno dobro. Ko prispevamo nekaj v skladu s svojimi danostmi, s svojimi darovi. Iz pogrnjene mize, jaz rad rečem, tako kot psalem 23 govori, da je miza vedno pogrnjena. Ne? Imamo vedno neke darove, ki jih lahko damo v skupno dobro in če jih ne prepoznamo, teh svojih darov, jih seveda ne bomo mogli dati. Ne? Zdaj, morda sva imela mi dva lepo vzgojo, jaz ne vem točno za vas, ne? Ti pomaga, lepa vzgoja, dobra kakovostna vzgoja ti pomaga prepoznati, odkriti svoje darove. Ne? Nekdo pa mogoče iz tega prinesel to kran, da niti misel, da sam nima nekih darov ali pa tako. Ne. Mnogi Slovenci so, ja, kaj bom pa jaz? Ne. Ja, kaj bom pa jaz? In ne vidijo tega lepega Božjega dela v njih, koliko so edinstveni, koliko imajo darov, ki jih lahko družbi predajo. Ja, in bi morda dodal tukaj eno tako bolj tak, rekel, liberalen, libertaren pogled na stvar. Ne. Sej, niti ni nujno, da mi te stvari počnemo zato, da bi družbi nekaj dali. Ampak ker si želimo, da bi bila ta družba taka, da bi bila nam bolj všeč, da bi bila za naše otroke boljša, da bi bila za naše starše boljša, morda tudi iz nekih razlogov, ki so malo sebični. Tako je. Ne? Ker tisto, kar nam je vendarle na Zahodu uspelo vzpostaviti, ne, je pa ena družba, kjer neka kombinacija sebičnosti in altruizma, ne, vse skupaj vodi v neko smer, ki se je, no, vsaj do pred kratkem kazala kot dobra. Kaj bo prinesla zdaj prihodnost, je drugo vprašanje, koliko daleč smo skrenili iz tiste poti, ki nas je naredila za uspešne, tega ne vemo. Hvala za tale popravek, res je, ko jaz govorim o dajanju, absolutno imam na drugi strani tudi na drugi strani tehnice tudi prejemanje. Ne? Ali da sem že v preteklosti nekaj prejel, ali pa da delam za to, da bom nekaj prejel, za to, da bom meni, mojim otrokom čez čas boljše. Ne? Tako. Hvala vam za tale res navdihujoč, razumski, miselni pogovor in upam, da sva kaj lepega povedala. Hvala lepa za vabilo.